Yo, hashtag progress report. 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 This is a progress report. It's your boy, Mr. U. What up? Link for okay, this is my hashtag progress report. What's up, y'all? Marty Kadelka checking in. Check out the hashtag progress report. So another thing, stay on beat. God damn it, stay on beat. Evo nas, pozdravljeni, dober večer. Take two. Danes z nami Klemen Bauer. Pozdravljen, dober večer. Živo, pozdrav, vse skup. Tako, uvod smo že naredila, kdo ga je zamudil, si je sam kriv. Daj nam za začetek povej, v bistvu, kdo si, kak si začel, zakaj si spustil v biatlon, zakaj ne vem, v balinanje ali pa košarko ali pa ne vem, ples. Zakaj glih biatlon? Ja, v bistvu zelo enostaven odgovor. Kraj, odkoder prihajam, kjer sem rojen, v bistvu je to ena vasica pri Domžalah, je v bistvu bogata s tradicijo smučarskega teka in v bistvu ni bilo veliko druge izbere, sploh glede na to starši so bili delovski razred in ni bilo neki ful izbere opcij za ne vem kašne eksotične športe ali pa, ne vem, oddaljene zadeve, dejavnosti, tako da fuzbal ali pa tek na smučeh oziroma kasnej biatlon so bile take elegantne rešitve za naš sloj ali kakorkoli bi temu rekel, tako da klub je v bistvu čez cesto in vožna je odpadla za starše in to je bilo to. Tudi po moje, ko sem v začetku šoli kazal te šolski krosi, to se je videl, pač ta neka aerobna sposobnost. To je že v osnovni šoli? Ja, tam prvi, drugi razred. Aha, v bistvu že tako hitro? Ne, sej pa sem v tretjem, četrtem razredu, mislim, da pri devetih, desetih letih. No. Ja. So tam vsako leto prišli iz kluba, povabil in pa sem začel tako nekako, pač tudi sam imam zdaj mulce in vidim, da je dobra stvar, da neki otrok ima, da se nekam vključ, pa se pa nadaljeval. Ja, pa ti je, to so te starši vpisali ali si sam izrazil nekak željo, ker je pač bilo v tvoji bližini, pa so sovrstniki to ali? No, v bistvu je tako, no, sej, tako, ko vidim zdaj okrog, zdaj fuzbal je tudi še zmer namero, Domžale, Han, to okolje, podoben kot v Mariboru, redko kakšen mulče zraven ali pa saj v bližini, koliko vidim, zdaj vsi mulci, prvi, drug razred, to jih vsi v fuzbolu pisujejo in pač to je to, ne. Druga alternativa, oziroma, kar je bilo, oziroma je še, je bil pa tek na smučetku, ko sem rekel, dolga tradicija, skor, mislim, da je 80 let kluba, čeprav smo nekje v sredi Slovenije, nismo neki bogati s snegom ali pa obdani s hribi, je ta tradicija dolgoletna in tako, no, nekako, pač bilo to zelo naravno, pa preprosto za starše, tako, kot sem rekel. Ampak še zmerjalo pa to za me bolj primerno, kot fuzbol. Tako da. Nice. Pa ti je takoj na začetku šlo, ali si imel, ne vem, težave, da pač mogoče si tako razmišljal, joj, to ni za mene, ne gre mi dobro, slab sem z rezultati, ali pa kak so pri takratnih tvojih letih, kak zgledajo treningi sploh? Ja, ne, sej pač na začetku vsaka športna dejavnost ali pa takole je pač igra, druženje, ne, važno, da se ti najdeš v neki družbi, ki imaš pol, pač prijatelj, če ne druzga, si pol, te to veže, ne, ne sam trening, v bistvu je to, trening se začne šele pol 13-ga recimo ali pa neki tak sistematičen trening, tako da v prvi vrsti je bilo to, pa meni je bilo dogodek, mi smo se pač vozili iz Ihana, ker ni bilo snega, ne, skoraj pred Domžalah na Pokluko, kjer je bil sneg, ali ne vem, Planica od Majhenga in že to, ne, v kombi noter, žurka v kombiju, pač zajbancija skozi in to te pol potegne in te drži pol šele kasnej, ker pa pridejo neka, recimo, mladinska tekmovanja, pa vidiš, da si še kar, da ti gre, ne, pol pa začne se razmišljati, no, se to je pa mogoče res to, kar bi rad pol naprej delal, ne. Nice. S kjerimi leti, ali je bil kak ekstra dogodek, da si ti pač sam pri sebi v glavi bil tak, ok, pač to pa za se res očem profesionalno temu posvetiti. Ja, jaz mislim, da itek v športu, kjer mu kol stajne dve, maksimalno tri prelomnice, ki so odločilne, ali bo otrok ali pa športnik, mlad športnik nadaljeval športno kariero, jo gradil ali bo pa pač zaključil. Ne. In sicer ob koncu osnovne šole je prva,
pa potem ob koncu srednje šole, ne, pa mogoče pa še, ja, mislim se to, pa mogoče še ob koncu faksa, no. Tako da jaz mislim, da prva je bila ob koncu osnovne šole, ker se začela malo bolj resno tekmovanja. Ja. Mladinska svetovna prvenstva, pa že malo pred tem, no, ker sem videl, da v Sloveniji pač sem nekje razred boljši, ali tako, ja. Potem tiste mladinske medalje, to je bilo že nekje pač 17, 18, no, takrat pa pol res, takrat sem pa videl, da je to to, ne. Ja. Pa potem, če malo preskočiva, pred 20-ih, ko sem se lahko že so me zapustili v športni enoti slovenski vojski, je bilo pa pol odločilno, pa vrstitev olimpijsko reprezentanco, takrat ja. Je bila zapečatena moja karjera. No, to me je tudi zanimalo. Kako zgleda to, da te pač zaposlijo kot vrhunskega športnika pri slovenski vojski? To te pač oni kar kontaktira, ali si dobil kako ja. Pismo doma, ali... Ne, ni čist tako, no. Pač po eni strani imamo to srečo v Sloveniji, da je sistem tako naravnan, da omogoča vrhunskim športnikom zaposlitev in pač tudi sam sem bil eden, oziroma sem še trenutno eden od teh srečnežev, čeprav je pač to neka minimalna plača, ampak kakorkoli ja. Je neka sigurnost, neka osnova, ja, ja. Ki ti omogoča, da nekako lahko v miru treniraš, ne, je pa potrebno doseči določen kriterij, ki je v bistvu osnova, na podlagi katere te zaposlijo in trenutno je, ne vem, v slovenski vojski zaposlenih 70, približno 70 slovenskih vrhunskih športnikov, ja. Nekih je še v policiji, pa nekaj malega v carini. Tako da sem mogel doseči, jaz sem na podlagi teh dosežkov mladinskih svetovnih prvenstv potem bil na predlog smučarske zveze vrščen tja in ja, potem so to enoletno pogodbe in če ti ne dosegeš več teh kriterijev, da. Ti pogodba prekine in pač s tem zgubiš delo. Ja. Ampak ja, meni je uspel to zdaj vzdrževati 16 let, no, kar je v bistvu tudi svoj vrsten dosežek. Ja, ja. Z 20 leti sem bil zaposlen, se pravi 16 let delovne dobe, kar tudi ni zanemrljivo. No. Itak, itak. Tako da super zadeva in to je dobra stvar. Čeprav mislim, da se bi dal še več narediti in tudi mislim, da država dela na tem, da bi na ta način vsaj nudila minimalno podporo, predvsem tudi mladim športnikom ali pa športnikom iz nekih obrobnih športnih disciplin, ja, ker tak. Vemo, da neki profesionalni šport, kot je kolesarjenje, hokej, basket, ne, fuzbal, ne moramo se primerjati recimo neki veslači ali pa... Ne, čist druga. Tako da to je... To je pa rešitev za take, no. In je super, no. In sem tudi hvaležen, da sem imel to možnost, tako karkoli. Ja. Ja. Vas je tisto, ne vem, leto, si bil samo ti kot biatlonec izbran oziroma so ti ponudili zaposlitev pri slovenski vojski ali... Ne, biatlon je v bistvu tudi, to je treba povedati, ne. Potem je tukaj še tudi bilo, čeprav je to vedno manj, pomembno, iz kjere športne panoge si, ne, ker so neke prioritetni športi in biatlon je med prioritetnimi vojaškimi športi, mislim, da je še judo, strelstvo, ja. Plezanje, neki športi, ampak nima veze, je bilo ves čas, so bili biatlonci zaposleni, tako da takrat, ko sem bil, jaz jih je bilo sigurno 4 ali pa 5, no. Če ne več, tudi ves čas moje karijere in tudi zdaj prihajajo mlajši, tako da, ja, nisem bil sam, no. Ja. Pa to, da si pol bil... Je pa, oziroma, je pa res, ja. Da sem res zgodi, no, pred 20-ih redki toliko zgodi tudi, no. Čeprav zdaj se tudi dela na tem, da mlade športnike, ker takrat je, mislim, da med 20-im pa 25-im letom nekak za športnika pomembna ta eksistenca, če nima mlad športnik, ne vem, za kofe, ne, da gre lahko začer van ali pa to na eno. Tak. Jo, pismo, pol je kriza, ne, pol bo zaradi tega nehal, ne. Valjda, valjda. Pa je lahko uspešen, lahko ima medalje svetovnih prvenstv, ampak če iz nekega športa, ki ni nobenega, pač, finančnega... Mislim, hočeš, nočeš, rabiš zaledje finančno. Ja, mislim, ja. In to je pač tisto minimalno, ne, sedi, tako, kot sem rekel, da lahko vsaj to, pa potem, mogoče bo o tem še pol kasnej, kako je to zgleda, ne, če dodaš še kakšne ostale prihodke, pa se pol da nekako preživetno. Ja, ja, ja. Si mogel tudi kako osnovno usposabljanje narediti za vojsko takrat ali to čisto? Ja, ne, ja? To je pač zanimivo. Imam predstave pa. O tem pogovoril, ja. Ja, pa da tudi mogoče kdo slišne ali ja. Pa ve, kako to zgleda. Ne.
V vojski je tako, da pač športnik podpiše pogodbo, ne, in potem je vsako v okviru trajanja pogodbe, ki je eno leto, mora športnik opraviti tridnevno, ponavadi zdaj je bilo tridnevno športno usposabljanje, mislim, vojaško usposabljanje, ja. Ki je prilagojeno športnikom, to pomeni, da se dobimo za tri dni v vojašnici, kakšni pač se spoznamo z določenimi vojaškimi veščinami, naučijo nas nositi pravilno uniformo, pa teh osnovnih pravil vojaških, ja. Čisto tok, da vemo, zakaj se gre. Nobeni pričakuje od nas, da bomo zdaj izpolnjali vojaške v naloge. Naša naloga v okviru vojske to so promocijske dejavnosti, udeležba na nekih dogodkih in sicer naj bi bilo po pogodbi pet takih. Na leto? Pet, ja, vdejstovanj, tako da nač hujšga, no, in mislim, da je to tudi pošteno, da pač neki in na ta način pol promoviramo vole, vojsko vole. In to je to, no. Ok, cool. Ja. Kaj smislo, orožja ali pa kaj tega za domov niste dobili ali pa ne vem? Ne, nismo, smo pa probali streljati, mislim, jaz v 16 letih se lahko misliš, da sem kar nekaj teh veščin sprobil sem, smo streljali, valjda, z F2000 pa s kalašnikom pa okay. z baretom, tako da so zanimive izkušnje, ne, ne ja. Vem, furali smo se stanki, bili smo pri specialcih, vsakič nas gosti neko drugo, aha. Tako da to je zanimivo. Leto sem imel posebno izkušnjo, ker sem bil v bistvu na zadnjem usposabljanju, zdaj, ker sem zaključil kariero, mi tudi poteče pogodba vojske in šel sem še na zadnje to usposabljanje v okviru ja. Te pogodbe in bili smo gosti v crkljah na Krki ne, in nice. Pri letalcih in bilo je na planu pač vožnja s helikopterem za skupino, kar sem že sam prej probil, ne, ampak ja. In potem je prišlo nekak ena priložnost se pokazala, da, da sem dobil možnost, da sem se pel z akrobatskim šolskim letalom vojaškim. Flore. Z tem Zlin, to je nek češki letal, ja. En pilot je bil tam, ki je bil glih na razpolago, pa smo se pol dogovorili in to je bilo res once in a lifetime, no, tako da, če si predstavljaš, no, mislim, da so do 6G dosegla nek ta si te zmanjkalo vmes, ali ne? Kaj? Te zmanjkalo vmes? Ne, ni. Pač šla so step by step, aha, okay. Tako res lupe vse kombinacije, ja, ja. Ampak huda izkušnja, no, tako da Flore. Pa čistko za intermedijo. Ja, ja. Drugač pa ja, pač zanimivo je malo videti tudi to. Jaz načeloma, jaz sem pač full pacifist pa to, ne, nisem glih tip, ki bi podpiral vojaško delovanje, ampak v tem primeru sem pa hvaležen za to in tudi za take izkušnje, tako da. Ja. Gledaš zdaj drugače, ko si v vseh teh letih zaposlen pri vojski uspel spoznati druge poklice, pa to gledaš drugače na vojsko pa na vojake, ali imaš, ne vem, večje zanimanje zdaj, manjše, ko si ne vem, lahko letel z akrobatskim. Ja, pa, ne, ono... se pravim, to so pač take izkušnje. Zdaj, ko sem bil mulc, mi je bilo to, wow, fuck, se to je pa hodobit, ne, nekaj tako vojska, to, ampak pol pač itak, ka malo odrasteš, pa to vidiš. Pač zdi se mi, vojska verjete, mora biti ne, v neki državi, neki. Ampak nimam nekega stališča no, oblikovanega glede tega, tako da le. Okay. Jaz upam, da mislim, čim manj, ne, da je sploh treba, le, whatever. ok. Pol si se, pri kjerih letih si se, pač ko si rekel, da so nekak tri prelomnice v življenju za profesionalnega športnika, tvoja tretja je bila po srednji šoli? Ja, pač pol pride una, ne, un obdobje, ko se pač začneš razmišljati. Takrat se dejansko pa pol moraš odločiti, ne, mislim odločiti. Velikih obupa že pač ne prehodi, tako ko se neko v srednjo šolo se odloča za neke hude. Pol pa pač itak tiske pa res velik vsipe, pa pol pač se odločaš, ali boš faks, ali boš pa šport, to se po svetu, ne. Si imel ti dileme vmes? Ne, jaz kake? Nisem imel, zato ker jaz sem vsejen furil še naprej faks z fakulteto za šport, na koncu sem tudi diplomiral, sicer malo kasneje, ampak nima veze. Ti je šlo oboje skozi? Ja, mislim, ja, jaz mislim, da se da to, če si dosti discipliniran, super skombinirati. Tudi izobrazbo se da poštimati, tako da... ja, ni izgovoril za nekoga, ko pravi, ja, ne moš oboje. Ja, zdaj pač spet odvisno od narave športa, pa nekih logističnih, pa če sem blizu Ljubljane, sem lahko tudi nekak, ali pa sem kampansko delal, ne vem, september, okay. oktober sem delal, pa pol čez zimo sem dal na stran, pa spet začel april, maj, ja. Nekaj izven sezone, ne. Ampak ja, to je bilo ključno, da sem lahko to,
da mi ni bilo treba se odreči na čemu. Mrsikakšen športnik se pa pač odloči zavestno in mislim, da se jih preveč tako odloči, ker vsem se mi zdi, da ni to nujen pogoj, da se odločiš, ali pa da se en športnik odloči, pismo zdaj pač fakt bom pustil, ali pa ne bom delal, bom samo treniral, ampak ali pa obratno, ne, da bom pustil šport, pa se bom študijo posvetil. Mislim, po drugi strani, če se mi zdi, da več dosežeš iz samega sebe, bolj se prisiliš, na višji nivo se lahko dvigneš, če pač se odločiš profesionalno trenirati, pa hkrati še vmes, ne vem, faks dokončati, ker pač vidiš, če si zmožen. Ja, se pravim, je potrebno kar neke discipline, pa to ni enostavno, ne? Ampak po drugi strani, tako, ker sem vsi dosaj narava našega športa, tako da vse, ti, ko imaš neko pripravljeno obdobje, imaš tudi kar neki prostega časa, ali pa tudi tekmovalni sezoni, ne? Tako da se splača tist čas pravilno, mislim, pametno izkoristiti, pa narediš še kar to, ne. Ali pa pač igraš igrce, gledaš, mislim, se lahko tudi to, se nič ne robes, ne, ampak tako hočem reči, da se da, ne. In tudi na koncu, zdaj ob koncu karijere sem rekel, da bom še tudi izkoristil ta čas, ne, in sem pol uspel še neki magisteri pač čistko narediti, ne. Huda. Ekonomski, se ne, da bi zdaj se nekaj hvala, ampak hočem reči, da se da, ne. Da se. Pa na relativno enostaven način, ne. To govorim zato, ker se pogovarjam o teh prelomnicah, ne, ki pride do teh, da nekdo zaključi, da se odloči prekiniti to, ne. Kake pa so, kaj številke biatloncev, moških in ženskih v Sloveniji je porast, je opad, glede zanimanja za ta šport, ali? Ja, zdaj, najprej treba vejati, da je biatlon v bistvu po številkah gledano v svetovnem merilu ali pa recimo Evropa, pa širše zimski šport številka ena. Ne. Mrsi, kdo si v slovenskem prostoru tega ne predstavlja, a ne. Posebej mogoče štajerski predel ali pa gorenski, kjer je pač alpsko smučanje, skoki so pač v Sloveniji in ampak Slovenija je 2 milijona. Ne. Ja. Mi moramo pa pogledati Evropo, ki je v bistvu Evropa z Rusijo, Ukrajino, v bistvu vse, kar je zdaj tudi prizadet. Ne. Zdaj se je pokazalo v zadnji sezoni, ko so na koncu, ko se je začela ta zadeva zapletati, ne, ko so v bistvu res velike nacije, Belorusija, Rusija, Ukrajina, ne, šle ven, ampak kakšna je to populacija, kjer je to edini šport zimski, ki se ga grejo za res. Ne. Ja, ja. Pa potem Češka, v bistvu cela Skandinavija, a ne, Francija, Italija, res napolno, da ne govorim o gledanosti, ne, pač se številke samo ne, deleč pred recimo smučanjem ali pa pred, v bistvu, mislim, da so nekje v boku v smučarskimi skoki, ne, je bijatno gledano Evropo, čeprav mislim, da če pa potem gledaš res svetovno, je pa pol spet še so drugačne številke. Yeah. Se nima izve. Hočem reči, da je v resnici veliko bolj popularen, kot kar zgleda v Sloveniji. Ja, ali pa ga vsaj prikazuje. Pač se to je tukaj, da bi rekel za nek šport, ne, kaj v Sloveniji pač ni, globalno je pa ful, ne vem, da se ne naspanem kakšnega pametenega, mogoče imaš ti kakšen. Meni se zdi, ne vem, že kaj ameriški nogomet, naprimer. Dober, to je res ekstrem, to se ga v Sloveniji sploh ne gremo. Ampak, ja. Recimo nekaj, ki se ga gremo v Sloveniji kolikor tok, pa kaj sem, že motocross, če pogledaš. Ja, ne. Ja. Pa niti ne, če sem dober primer, ampak se nima vezano. Ali pa tudi automobilistični športi, recimo, ne, so. Ja, ampak dobro, zdaj tudi, če bi imeli mi zdaj v Sloveniji nek, ampak to je mogoče vse en malo, ni dobro, ampak hočem to reči, da v bistvu je tudi v Sloveniji na vse zadnje biatlon dobil nek prostor pod soncem, vsaj v zadnjih 10 letih, ne, tudi s prihodom Jakova Faka, pa to, ko smo bili ekipa, se je začel prepoznavati in tudi priljubljenost je nekje dosegla nek nivo in tudi prepoznavnost, no, tako da in tudi to je pol posledica, da je podmladka dost, ne, to, kar si me vprašal. In tle ni težava, dolje pol se pravim, težava nastane ob teh prelomnicah, ne, v bistvu je tako, kot piramida, ne, v spodi je mulcev, ne vem, 80, ja.
potem jih je 40, na koncu peščica pride do neke članske kategorije. Če pogledamo številke, kakšne Norveška, Rusija, to so res, pa Nemčija, res številke ogromne, koliko je to tam otrok, ne, tisoče, ja. Iz tisočih, potem pride jih peto reprezentanco. Ne. Ko to pogledaš, pol, pa te naše rezultate, ki smo jih dosegali, je res čudež, ne, ja. Koliko na marsikarjem drugem področju. Hvala. Ne, to je meni vedno presenetljivo, kako malo nas je, pa toliko kvalitete, pa toliko nekih dosežkov, ja. Pa ne, ker logično, večji narod, ko je, večji bo, večja bo borba, da prideš v selekcijo, da si izbran, ne, in si misliš, bo toliko, toliko več zmagovalcev iz tiste države ali pa iz tiste nacije, nas pa je samo Itek, ja. 2 milijona, pa haramo. Ja, recimo, Slovenija je bila 8. pokala narodov, ne, pred lanskem in to je v konkurenci, recimo 32 držav, ki se grejo tako dokaj zares bijatlo, ne, to je kar velik, ne. Če zdaj bom to eno grdo primerjal, ko je velikrat delam ali smučene ali pa skoki, ne, kjer je v bistvu dejansko zajed samo ta alpski lok, ne, ki se grejo, pa mogoče še Japonci, ne. Tam je 8 držav in je pol nekak zadeva zaključena. Tako, tukaj je pa tako, kot sem rekel, res ta široka konkurenca, no, in smo to osvojili, ne, ali pa četrto mesto nastavljeno s štafeto, kjer v bistvu naša reprezentanca sestavljena samo iz 4 fantov, spoh ni zamenjave, ne, nekje Nemčija ima pa 30, ja. Tako, tudi če teh 5 ne bi bilo, drugih 5 prišlo, pa bi ja. Tudi lahko zmagali, ne. Ja, ja. In to so res zanimivi podatki, ne. Itak je pa fascinantno, ne, sam pa nas, ne, se po zdaj najbolj, saj zame, dejansko najbolj tak izrazit primer je kolesarjenje. Ne. V bistvu imamo 2 najboljše kolesarje na svetu, ker kolesarjenje je po mojem mnenju eden res najbolj globalni šport, individualni globalni šport. No, ne. Najin, če je še kakšen atletik, mogoče sem tam, to je spet specifika, ampak ja, ja. Kolesarjenje je definitivno najbolj globalni šport in da imamo mi 2-milijonski narod, 2 najboljše kolesarja, to je bolano, ne. Ja, ja. Plus Mohorič, ki je zdaj nekak četrti na lestvici. Ja, ja. Tako da, ja, jaz upam, da bo tudi še v biatlonu se še to nadevaleval trend, ne, tudi polka bo enkrat jako zaključil, recimo, da se bo najdel, no, zdaj so neki 21 let stari fanti, s katerimi sem tudi jaz še delil lan sezono skupaj in Je talenta pa perspektive. Jaz upam, da eno, boje pa, jaz sem jim dal en pač glavna se, da mora biti potrpežljivi, ne, ker v biatlonu sploh čez noč je zelo redko, no. Zelo redki so posamezniki, ki pred 21, 22 jih lahko dosegajo, ne. Vse tako, ki, ne vem, ali pa Dončič, ne, ki je pred 21 jih, pa Pogačar, ne, pa vsi so, ampak to je eden na 100 let, ja, ne, res. Točno tak. In tudi v biatlonu so iz kakšnih držav, ampak ne moreš pa pričakovati, ne, da bo vsaki tretji. Bomo videli, mogoče se pa res še kakšen zdaj najde, no. Ampak nasplošno pa jaz sem še kar optimističen, no, da bo biatlon nekak živel. Pa je dovolj podpore tu za strani države, pa strani športne zveze, pa ja. Za... Ja, ja, mislim, da podpore je dovolj, ne. Sam pač v Sloveniji itek ta razpršenost, toliko je športnih disciplin in polka se ta pogača deli, ne, ampak je, zaenkrat je videti dobro, no. Sej tudi smučanje je ali pa drostali zimski šport, no. Mislim, da tukaj se ni zabat, no. Ja. Da to, dokler bo to kolese se vrtelo, da bojo tudi nek rezultati. Tak športnik, ki bo to vlekel, ne, upam, no, jaz ne vem, niti se tok. Po eni strani mi je bilo, tako se nekoma briga me, kar bo, ampak po drugi strani bi bilo pa žal, če bi pač zginjali to zemljevida, ne. Ker pol je tako, ne, enkrat, ker ni rezultatov, tudi ni več prenosov po televiziji, ja. Ni več sponzorjev, to je pač... Eno z drugim povezano. Ja. Ja. Kako pa je tu razmerje v biatlonu, talenta pa trdega dela, vztrajnosti? Ja, v bistvu eno z drugim. Ne. Sej... Mislim, si lahko uspešen sploh kaj, če nisi talentiran? Pa kaj je tu, ja. Kaj je sploh talent v biatlonu? Mislim, prvo kot prvo je naravna danost za prenašanje napora oziroma tudi prilagojenost fiziološke danosti, ne. Aerobna kapaciteta, gre vsaj za aerobno disciplino, ne. Treba je vzdrževati zelo visok
bi rekel, visoko hitrost, visok napor, kar dovolj dolg čas, ne, najkrajša tekma je, ne vem, 20 minut, pa vse tja do ene ure, ne, tako da niso to zdaj neke 5-10 minutne intervalne zadeve, tako da to, pa potem danost, ki je recimo še dodatno potrebna za razliko od teka na smučeh, je pa to, ta sposobnost koncentracije, psihološka nekak naravna danost, da se je sposoben umiriti, odmisliti vse in oddelati, mislim, to fino motoriko, ne, ki je pa potrebna za streljanje. To, kar je meni, recimo, jaz bi rekel, da jaz sem talent bolj za, mislim, sem imel ta talent za sam, za komponento teka, medtem ko pri streljanju me je pa to pač tepa, ne, da nisem imel tega. Pa verjetno tudi, če bi šlo za kaj karkoli drugega, tam me je pa pač mi je malo tega zmanjkalo. Ne. Kljub temu, da sem velik delo na tem, je v bistvu, to je tako, kar nekdo, ne, nek športnik, ki ima ful željo, pa si želi, da bi bil ful dobro tekač ali pa kolesar, ampak če nima pač te danosti, lahko naredi 10-krat več, lahko trenira, pa ne bo nikoli prišel blizu. Ne. Kot pa tisti, ko je ful talentiran, pa naredi tako, samo 10% truda. Pa, točen to je. Ja. Pa narečem, da un narab, tudi un, ki je talentiran, je tak, more. More, tudi Pogačar mora zelo, zelo trenirati. Ne. Ali pa Dončić, ne, sej tudi brez nič ni nič, ne. Tudi Luka ne pride na parket iz garderobe po enem mesecu, pa bo kar lebi, ne. Itak. Se razumemo. Itak. Ampak tako, hočem reči po vse, ne, če nimaš ti nečesa, je pol to težko skompenzirati. No. Ja, no se, ker to mi je najbolj zanimivo pri biatlonu, pač ful naporno kondicija, moč popada, se moraš v tistih par sekundah čisto umiriti, skoncentrirati, zadihati, Ja, vse v bistvu to daje čar temu športu. No. Jaz mislim, da tudi zato je privabila množice gledalcev po televiziji, ne. Ker se dejansko skozi dogaja nekaj, ne. Ni monotonosti. Ne. Ne moreš ti zdaj prižgati televizijo, zdaj pa izgledal tekmo in po 5 minut reči, aha, tale bo zmagal. Ne. Ne, zato ker loži naslednjo minuto, drugače pa čez 2 minuti spet. Tek na smučeh mogoče, zdaj, če kdo gleda, tam se dejansko lahko po 5 minutah živiti, kako bo približno, na koncu. Samo zostanki se bojo povečevali. Pri biatlonu pa tega ni. Ne. In to je noro. Ne. In ne samo, da je zagledati, noro, tudi zatrenirati je zanimiv, ker skozi izziv, skozi ti izziv pismo. Dej, fak, ali lahko ta trening naredim, s to strelo bom recimo oddal na treningu, ali lahko pridem ta trening brez grešenega, ali pa s čim manj zgrešenim. Ne. No to, da narediš v čim krajšem času vse skupaj. Ne. In nenehno je v bistvu si postavljam pod neke izzive, take minimalne, a pa take čist kratke izzive. In, to daje čarno biatlon. Ja. No, ker to me tudi zanima, ker eni pač prisegajo pri športu oziroma pri izboljševanju česarkoli, da delaš, da pač eno in isto stvar repeticija, ne? Ja. Kako so pa tvoji treningi potekali? Ste skozi bolj ali manj vadili isto stvar ali ste probali čist na glavo obrniti sistem, način treninga pa iz druge strani pristopiti? Ja, dobro, zdaj itak je pač v nekih športih, ki so bolj tehnični, pa to je pač pomemben drill, ne? Da ti nekaj dobiš, to je, bi jaz rekel, tudi v bolj zgodnih fazah, v mlajših letih, da ti nekaj nadrilaš res tok do konca, ne, da v bistvu mi že znaš izvesti in tudi to je pri nas pomemben, to manevri, to rokovanje s puško, ne, kaj ti prideš, pač sekunde se šteje. In vse to pač ponavljaš, pol pa ali, ko pa ti loviš formo, pa se prepravljaš, takrat pa poskušaš različne sisteme. Ne. Na srečo pri biatlonu ni tega ponavljanja, tako kaj je recimo pri plavanju ali pa pri kakšni atletiki. Tam nimaš neke ekstra izbira. Je pač tam, pač moraš iti v bazen pa tiste dolžine plavati do nemoglosti. Ne. Imamo pa pač neki kar dost nekih opcij variant. Ne. Tudi treningi so pač ful raznoliki od kolesa, hribov, teka na rolkah, teh
poletne in na sluče. Pol, ne vem, veslanje, ful vključujemo trening in to je meni v bistvu všeč pri tem športu, da ker saj jaz osebno, pač men bi se zmešal, da bi mogel eno stvar. Ja, res, pač jaz ful rad kologonam in gorsko in cesno, ampak recimo, jaz bi bil ful težko kolesar, ker vem, da bi lahko samo kolesaril, ne. Ker kolesari profesionalni ne smejo nič drugega delati, ne. Ja. Kolesar skoraj ne sme iti teč, ali pa gre lahko takrat. Ali pa smučat. Ja, dejansko nič ne sme, ne. Jaz grem pa lahko pismo na turno, ne vem, kar kol, ne. Pa zaželjena ti predstavljam. Tudi plavat grem, tudi če grem plavat, ne bo nič slavo. Ja, v bistvu, samo mora biti to usklajen, pa nekako komponiran v program treninga. Tako da ne bi rekel, da je ful teh repeticij, no. Okay. Če si to mislil, pač neki sistemi se pol, pa imaš pa to grajenje forme, ne. Ja. Ker pa pol, to so te cikli, ki se pol to gradi, ampak zelo redko se ponavlja. Valjda, če boš videl nekaj, da treniraš, da si 2 mesece, 3 mesece nekaj delo, pa da se ni skazal za ful dober, ne boš tega drug let ponovil. Ne? Ja. Tako da. Kako dolgo pa treba ti pripravljalni cikli? V bistvu mi začnemo, trening se začne 1. maja, ne, nekje, pa potem do konca oktobra, ne. Tako da je ful dolgo pripravljeno obdobje, koliko imajo, to je 5 mesecev, 6, ne? Ja. 6, 7, ne? Ja, ja. In je tudi to mi je tudi še kar všečno, da je tako narejen, da imaš v bistvu da je tako razdaljen, ne? Ker recimo, čeprav, dobro, mogoče bilo tudi, recimo, ne vem, tenisači ali pa kolesari, oni imajo sezono pa praktično celo leto, ne? Ja, oni ja. Imajo, ne vem, mes trenirajo pa pol turnirje ali tekme, pa spet ne, imamo pa res to razdaljen, 6 mesecev trening, pač periodično ja. Se stopnuje, ne vem, na začetku ful količine, pol so treningi vedno bolj intenzivni, pa krajši, ja, ja. Pa tako naprej. In pol, ko pride november, se začne tekmovalna sezona in pol traja to, se pravi 5 mesecev je pa tekmovalno približno, ne vem, na sezono zberam, ali pa sem zbral tam 30 do 40 štartov, ne. Nice. Če si predstavljaš, no. Tako da takrat je manj časa za trening in yeah. Tako razdaljen, ne. To, kar si mi vprašal, se pravi od maja do konca oktobra se trenira, pa se pa v bistvu tekmuje pa počiva, ne. Pa v teh pripravljalnem obdobju, kaj so to, 3 treningi na teden, vsaki dan ali mešano? Ne, v bistvu je čisto odvisno, ne. Ponovati to se pripravo pač trenerski štab, ako kakorkoli treneri to pripravijo zadevo za celo leto naprej. In pol je to čisto odvisno, pač cikli se delajo, ne, ker se trenira, ne vem, ponovati kar po 2-krat na dan, vsak dan, ne, razen pač treba je tudi pauze pol delati, ne, lahko je sistem 3-1-3, se pravi 3 dni obremenitev, en dan razbremenitev, pa spet 3 dni, pa tako, pa potem na 2 taka 3 dni pauze, pa pol spet, ne, pa pol na makrocika, pa ne vem, po 2 mesecih pride pa, ne vem, en teden odmora, tako. Štekam, ja. Mora biti temu se reče kompenzacija strokovno ali pa zato, da ti zgradiš. Če bi ti skozi sam delo, ne bi napredoval. Ja, ne. Ja. Ti, če hočeš napredovati, moraš obremeniti oziroma na koncu preobremeniti telo, organizem, pa potem spočiti, pa potem spet. Nadgraditi. Ja. Tako poteka, to je zdaj čist neka pač osnova ja, treninga. Ja. Kaj pa prehrano ste imeli striktno? V pripravljalnem obdobju, ali... Ja, mislim, zdaj to je po mojo tudi malo od posameznika, redko, ki je, vsaj v našem športu, ki je vse in še malo tako, bi rekel, malo lukničasto, ali pa eni deli so mačka ne amaterski, ampak recimo v primerjavi s profesionalnimi kolesarskimi ekipami, ki si verjetno že slišali, pa so ja. Ljudje slišali, imajo hude, res vrhunske kuharje, predpisan do grama praktično vsaj živila, no, tega ja, obburi. Tega prnes ja. Ni. Jaz osebno se pač držim nekih osnovnih načel zdrave prehrane, ja. Zmernosti, probam čim bolj sezonsko, pa valjda se držati, ne vem, predvsem tega, da imam dovolj energije pred treningom, pa da zagotovim telesu pač čim prej po naporu takoj se pravi skrbo z hranili, ki jih potrebujem. Ja, ja.
to sem pa čez leta itek spoznal, kjera so ta pa to. Tako da nisem neki ful filozofero preveč, ampak tako kot sem rekel, nekih džanka pač se izogibaš itek, tudi če ne bi bil športnik, ja, si ga, tako da sem pa kje, pa si tudi provoša, pa se pregrešiš, spoh če imaš ti, ne vem, valda. En teden po 6 ur treninge na dan, takrat tudi če boš kje tazge, ne bo pa nekaj, vsaj po mojem, ne, tako da tako s prehrano. Je bil kaki del v, ne vem, segmentu priprave treningov, ko pač si si ga najmanj želel, ali pa ti je bil vedno tak grenki? Pa vem, no, tako kot sem rekel, tudi če je bil slučajno, sem vedel, da je to mogoče zdaj neko obdobje ali pa par treningov takih, pa bo pol drug dan spet neki drug trening, neki, ki mi bo bolj sedel, ne. Tako da ne, ful res, ki se je toliko menil, ne, tudi ne vem, če smo, recimo mi trening je velikrat sestavljen, a smo trenirali doma, ne, tako pa so pa vmeso pa te skupne priprave, ki se cela ekipa zbere na čist fantov, ker nas je bilo in se dobimo na pokluki, pač skupne, to so reprezentančne priprave, to je bilo tudi po 150 dni na let tega, ne, ali pa 100 dni v poletnem času in ker prijem gor je tako, ne, pač en dan je kolo, en dan je to in semena in no vem, najtežji mi je bilo pač spraviti se trening za moč delati, ne, to mi je tako, pa pač ali to lahko rečemo fitness ali krkol, ne, pač ali zlasno, še zdaj, ne, mislim tako, vse pol se fulor počutam, pa kaj začne, ampak najtežje se mi je spravil. Veliko lažje, mislim, bi šel na kolo za cel dan, če ja, bilo kot treba. Pa, ja, ja. Ali pa recimo en tak segment, pač raztezanje, stretching, ne, ki je v bistvu kar dost pomemben, saj meni se zdi, meni je ful pomagal, ful se dobro počutam, zmena, ampak da se spravim delati to, zraven pa, ja. To je ful jebane. In tudi zdaj, ne, kaj sem zdaj v bistvu zaključil, kaj sem si rekel, tudi kaj bom nehal, bom pač probal zdržavati nekaj čas, saj toliko, ne, ne, enkrat na teden nek stretching. Ja. Ful se mi je težko spraviti, ne, ampak pol, kaj ga pa naredim, pa urca, pa ne, super res, feeling, ja. In isto pač, ne vem, nekih osnovnih vaj za moč, lastna teža, plenki, ne vem, to, zgibi, tako, no, to mi je bilo tako, oziroma mi je še, ampak drugač pa ne, no, tako, mi je bilo kar cool vse delati. Ti manjka že zdaj kaj? Pogrešaš kaj? Ne, se zdaj zaenkrat se še ni nič kaj preveč spremenil. Aprila itak mrtv mesec, ponovat namenjen regeneraciji, pač odmor, dopust, you name it. In zdaj je bil april, zdaj smo, maj je bil prvi mesec, zdaj, ki bi ful ledina sprejma, je to, da nimam nekih terminov, datumov že naprej za cel let, ker sem jih imel ponovat, sem točen vedel, kje bom, ne vem, od 15. do 30. augusta ali pa julija. Ja. Zdaj tega in sem pač tako se počutim malo bolj svobodnega. Pa če mi zasede, pa če je vreme, pa tako. Nisi imel težave, da bi si popredalčko, kaj bom pa delal v mesecu augustu? Pa... Ne. Čisto sedem je tako, pač imam stvari, s katerimi se zaposlim še preveč, tako da je kar kulno. Nice. 4-kratni olimpijec, 17 svetovnih pokalov. Prvenstvo, ja. Pardon. Pa 400 nastopov vsega skupaj? Ja, 400 nastopov svetovnega pokala, ja. Zakaj si se odločil končati svojo profesionalno kariero po vsem tem? Kaj je bil razlog? Pa se mislim, da ni neki ful presenečenje. No, že samo dejstvo po tolkih letih, ne, pač pride čas, ne, jaz sem se jih malo zavedel, da karijera vrhunskega športnika ima omejen rok trajanja in moja je imela kar dolg rok uporabe, tako da jaz mislim, da je to pač ful dolga doba, no, že tako sama po sebi, čeprav bi teoretično lahko komod še 4 leta verjetno nekako potegnil, ampak jaz sem svoje cilje nekako dosegel ali pa kakorkoli, mislim, ne cilje tako malo, ampak dosegel tist, izživel se, no, tako bom rekel, v tekmovalnem športu, no, tako da ni več ostal tistega, čeprav bi bil fizično še sposoben, ampak dejansko potem tudi ostale okoliščine, družina, ne vem, vse skupaj, no, tako da se mi zdi, da je bil čas
idealen za, za zaključek. Da se je poklopilo nekako. Tudi zadnji dve leti s, pač s to epidemijo in vse skup sta še malo dodale, da sem, mislim, da sem se še lažje odločil, ja. Ker v takih okoliščinah je bilo res naporno. V bistvu v vsakem primeru, no, bi se. Tako da, tako kot se je 400 tekem 16 let, res zgodil, jaz sem zgodil začel z 20-imi na tem nivoju in mogoče je tudi to drugače. Pa tudi zdaj, če pogledam, je ful malih, toliko starih, kar sem jaz, pa še starejših. Čeprav me to malo presenečeno. V določenih športih vidimo so tudi še starejši, ampak ne, to je to. Je to no. Si, je bilo to, ne vem, ko si se odločil, je bilo to čez noč, da ti je, ne vem, nekaj kliknilo ali pa mogoče med treningom ali pa ne, kaki ne, pogovor, ne. Da si je začel o tem razmišljati ali je postopoma se to razvila? Zelo povem, da ne, zato ker jaz se že malo tako razmišljal, že v po prejšnjih olimpijskih igra, se pravi po 2018, ko sem bil na, v Koreji, ampak sem se potem odločil, da to bi bilo vse en malo prezgodi, se pravi takrat bil 32. Se rekel, grem še en olimpijski cikl, probam še tole res maksimalno dati. Tako da sem jaz vedel, da bo to po tej sezoni že kar nekaj časa prej. No. Ja. In tudi zato je lažje. Ne. Jaz si predstavljam, da marsik je športnik, ki more pa tako nenadoma, tisti so pa pol kar malo težje stvari, ne, da mora čez noč ali pa da je prisiljen. Tako, ne. Pa, ko si vedel, da pač greš še probati en cikl, si, ne vem, si se počutil lažje, mogoče ja, malo in obremenitev, bistvo, ja. Si boljše treniral pol zaradi tega? Sploh zadnjo sezono, ne, zdaj sem bil res razbrnen, sem rekel, le, zdaj pa res, mislim pa tudi tako, to sem bil, ne, in tudi v sezono sem šel ful napaljen, vse sproščen, a ne, in tako, ampak no, vem, z enimi rezultati so vse ni tako izšlo, kar sem si želel, ampak sem bil pa zadovoljen s pristopom pa z vsem, kar sem uložil, pa tako, no. Tako da je bilo ful dober občutek v bistvu. To je enkraten občutek, ker ti samo enkrat veš, da boš nekaj, ne, ne. Ja. Razen, če bi, pač zdaj si spet premislil, sem to je pol, ne vem, sam fejkaš sam ja, sebe. Ja, ja, ja. Ne, ker vem, da dosti ljudi reče, da pač, veš, ko veš, da bo nečesa konec, ja, ja. Brez onega pritiska dosti lažje ja, pol. Ja, in pač pol sem dejansko užival, ne vem, ko so bile neke tri tedenske višinske priprave, pa sem imel doma dva ta mala, pa mi je bilo pač lažje, ker sem rekel, lej, se to je zadnjič, da izkoristi še to, ne, ker pol pač tega ne bo več, ne. Ja. In tako je bilo tudi stekmo, ne, sem rekel, daj, pa čeprav se tako, ko sem rekel, mi ni tist, da bi to mogoče še bolj izkoristil v rezultatskem momentu, se mi ni tako šlo, ampak ja, drugače bil pa dober občutek, ja, tako, kaj veš, da bo konc, ne. Ja, ne, ker eni pa glih zaradi tega, ko se odločijo, ne vem, pustiti. Lahko je pa obratno, ja. Pa tač se razbremenijo, ima boljše rezultate. Zdaj zadnja šansa, ne, zdaj pa res moram nekaj, če ne, bo pač je to tako, ne, ampak ja. Se mi zdi, da se ne vem s temi rezultati. Ja, včasih si rečem, pa se spoh nisem nikoli obremenil, ali pa da sem se ne vem, ampak ne bi zdaj spoh v tem. Ja, ja. Imaš dva ja, mlajša? Dva pubeca. Dva pubeca. Boš jo vključuješ že kaj v... Ja, ta velik je zdaj že drug razred probava. Mislim, jaz sem zato, da čim več širine športne, da se razvija tako gibalno in čim manj osko smerenosti, tako da je že od tenisa, plezanja, inline hokej zdaj igra z mano, pa s punco itek kolesar, hribi, to laufa na smučkah, alpsko bordo, nice. Nidanino, tako da res vse. Zdaj je kao nekaj začel še tek na smučeh bilati, bomo videli, ampak ne, res. Nimaš nekih pričakovanj, ne, da. Ne, slučajno ne, pač zato, ker sem rekel, če bo pa titaro špilo še to gož. Ne, ja. Konc ne ker dosti starša ima pričakovanja. Ne? Ja, ampak to jaz mislim, da to niso starši, mislim, da so to starši, ki niso bili športniki, po moje. Ne, žive ta... Ja. Ja. Jaz mislim, da je to ta sindrom, to bi se dalo po moje kakšno raziskavo narediti. Ja. Zanimivo vedeti. Ker zdaj po moje, te športniki, ki so, ali pa te generacije, če bi pogledal starši
ful redko, da so li, saj to, ki tako gledam, ne. Zdaj, če bi šel gledati te, ki so recimo medalje na olimpijskih igrah, te in letni in zimski, ne. Ja. Zdaj, kolikor jih jaz poznam, njihovi starši niso li nobeni hudi športniki. Tudi moji niso bili, ne, na konc koncu. Ali pa od Jakova Faka, ali pa od Janije, garam red, ali pa od Pogačarja. A viš, ja. Je, tako je zanimivo, ne. Ful, ful. Ja. Sej, dejansko je tako, ker... In pol tudi jaz navarjam, da bo, a viš, prej kontra, ne. Točno to, to smisel reči. Ker je, ne vem, pričakujejo nekaj od tebe, imaš ono težnjo, moraš biti najboljši in se, ja. Se mi zdi pol nekako zleti, se tisti odpor mogoče razvije, ali pa, ja. Da nisi dovolj dober, pa... Točno to, ja. Pa itak, kako bi rekel, se mi zdi, da se... Ja, no, tako da ne, ni nobenega sile, ne, na čest se včasih malo hecal, da, da bi bilo dobro, da bi v tenisu dober tam, ali pa... ne, kas, tako ne, ampak hecal, to sem se res hecal, ne. Na zadnje je bilo malo, mogoče bolj odmevno, ko si se pač odločil, da, da se ne boš udeležil olimpijskih v, na Kitajskem. Kak je bil to pravi razlog? Ker... Pač se nastavno zgodba, odločiti sem se mogel, ne? Ali gre na olimpijske, ali se pa ne cepim. Ne? Pač sem se tako odločil. Je bilo, si dosti o tem razmišljal takrat? Pa bil... tako, no, en čas, ja, pa če sem se mogel, ne, čisto čez noce nisem, imel sem kar nekaj časa, ne, jaz sem sicer do zadnjega upal, da to ne bo pogoj, potem, ko je bilo to javno objavljeno, da to bo pogoj, pa sem takrat sem kar nekaj, no, ne bom rekel, da so bile neprespane noči, zato ker nisem tak tip, da bi se ful obremenjeval s tvrmi, ja, ja, ja. Pač na konc koncu so pač sam fucking olimpijske igre, ne, ja. Sem že na štirih in Pač sem rekel, le, ja bi ga, ne bo petih, ne, čeprav sem si ful želel, tudi v sezono sem šel s to mislijo, ne, hodil sem kariero sklent, tako, ne, pa tudi, če ne bi bil v borbi za medalje, ne, že to, da se uvrstiš v ekipo, pa se kvalificiraš, ker sem jo vse pogoje, ne, ja, ja. A jaz bi pač samo mogel reči, ja, ok, bom se cepil in ja. To, ne, ampak pač sem se odločil drugače, ne. Bi se drugače odločil, če bi bila to tvoja prva olimpijska? Si razmišljal o tem? Pizda, to je zanimivo vprašanje, zato ker glih en moj dober prijatelj, ne, ki je bil zdaj Loro Planko, v bistvu moj nesojni naslednik, ki je tudi med drugim zelo velik talent, ne, on je šel na prve olimpijske igre. Ne. In sva se malo tem, ne, sem rekel, da je drugač siguran, težko se zdaj, ker tudi, ker si ti 20 let star, Pa nekaj časa gradiš, pa delaš. Ne, ker si 20 let star, drugače tudi razmišljaš. Ja. Tako v teh nekih od drugih ženskih odločitvah. Mm. Tako da, ne vem, te, to težko odgovorim. Lahko sam rečem, da bi se pač zdaj smeram isto odločil. Si bil deležen velikega, kako bi rekel, backlasha oziroma, ne vem, so ti ljudje začeli obračati hrbte ali pa te ne, drugače. Ne, v bistvu je bilo, no, se čistko, se Po moje si me tudi zato ti najdel. Mislim, odmevno je bilo, ja, pa nekak sem se povezal z tvojo pristnostjo. Pa čist nenamerno, spontano, no se lahko pač zdaj delim, kako ja. Se to sploh. Začel mene je novinar enega ekipe, pač se ni važen, klico, kako, čakaj, a kje je bilo? A je bilo pač nek objavan, da meni, ne vem, in sem pač rekel, ja, da sem se tako odločil, ne, in to je bilo pol članki in S tem se začel, ne, in pol si to začel ful deliti množično. Še preden si ti spoh, kak ja, bi rekel. Še preden sem, pol sem pa jaz pod pari dneh rekel, to bilo dobro, bi se jaz sam oglasil, da podam jaz svoje mnenje, ne, da sam neki se povzem. Vela. Mislim, čist lep, normalen zapis naredil tak v ljudem, čist, nač. Ja. In to je bilo pa pol pač kepa, plas, ne. Gotovo. Se pa osulim in... samo res 98 postava pa še več, sam pozitivno res in če tako gledaš, ne, čist spontana poteza, ki je naredila mogoče veliko več, kot če bi osvojil olimpijsko medaljo. Jaz sem prepričan, da ob osvojeni olimpijski medalji ne bi bilo tazga pozitivnega odziva ali pa sloh odziva na sloh. Ali pa vse nepristnega. Ja, ne, ja. Res, brez hecov, ne, to mi je ful, mislim,
to mi skoraj več pomenil, kot če bi, tako kot sem rekel, olimpijsko medaljo dobil. Ne. Se hecem sliš, ampak res, to je bil, Rič je bil, mislim, da, ker jaz to res ne gledam, ampak to sem pa pač mogel. Si mogel čekniti, ja. 250 tisoč, to je ful, ne. Itak. Samo Slovenija, ne več ali manj. Ja, ja. To je tako kar zanimivo, da ne govorim v komentarjih, pa to ne, pač res, ker to sem pač takrat sam tako gledal, ker to je bilo, to se ni ustavilo, ne, to je šlo kar naprej in naprej, ne. Potem sem še nekaj dal takrat pred Milskim in to je bilo to, no, sej se to pa, ampak nima iza, lej. Jaz sem to hočem reči, da tudi to pač kaže, da se prav odločil, kakorkoli. Ja, ja, si, Mislim, si se ne gre prav, mislim, jaz sem se po svoji vesti, ja, ja. Nisto bi se. Vrlo. Si imel pol kakve težave glede sponzorstev pa tega, ne, ker se pač nisi mogel iti odeležiti olimpijskih? Ja, ne, se nima veze, pač olimpijske igre so samo enkrat na en dogodek, ne, sezona je pa sestavljena iz 36-40 tekem in ja. Drugač bi bilo, če bi jaz ne bi smel celo sezono nastopati, pa bi tudi jaz razumel sponzorje, da bi tako pa ni bilo nobenih problemov in tudi ne vidim, zakaj bi bili. Ja. Vse olimpijski igre so tako pač dogodek, kjer je oglaševanje vsemi sponzorjev v bistvu omejeno. Ne? Ja, ja, ni nekih ekstra blagovnih znam prikazanih. Ampak dobro, pa tudi se mi zdi, da so se kitajske olimpijske igre zaključile v nekem bolj takem slanem priokusu, glede na to, kak Ja, so bile kritike pač, športnikov. Žalostna podoba je bila, no, je tudi to pač samo po sebi. Ja, jaz, tudi tist drugi zapis, ki je bil moj, kam gre to, ne, olimpijski duh, olimpizem, vse skupaj, ker je s tem povezan, da pač zgubila kompas. Se mi zdi, da je bilo vse tako pač, pofejkano. Pač samo totalno, zato. Ne, in jaz si ne predstavljam, da bi bil tam, tudi če ne bi bil pogoj. V bistvu mi je to, ta pogoj mi je v bistvu olajšal izbiro, oziroma to, da nisem šel, ker da bi jaz tam tri tedne bil v tistem mehurčko pa fak, izolacije. Ne bi šlo po moje, ker vem, da so ful objavljali slaba hrana, nobenih hranil, ja, izolacije. Bil, pač in žal mi je za te, ker so to prvič izkusa, ne, to olimpijsko izkušnja, ker v bistvu to ni bila. Ne. Ja. Jaz sem pač bil na štirih olimpijskih in sem videl tudi kontraste, kako neki ful dobrih izkušenj, res tist, da si doživel ali pa občutil olimpijski duh tak, ki naj bi bil. Ja. Ker olimpijski duh je vse več kot samo neki uno golo nastopanje, tekmovanje, a ne, tako da jaz upam, da se bo to še kdaj povrnilo. No. Pa ne sem zaradi epidemije, ampak tudi tako ne. Tudi zdaj, če vidimo, zdaj, če bi bilo olimpijske, pa da ni držav, kot je Rusija, ali pa to ne, ali pa Ukrajina. Je tudi ni isto, no. Ja, tako da pač, ne vem, se če tako pesimistično pomislim, res zadnji čas tudi zaradi tega, da ne, čeprav jaz imam upanje, da bo še zmeramo, da bo šport ostal, da bo saj neki romantike, pa tega duha še ostalo v športu, da ne bo samo tako, ne. No. Ja, čeprav sem pa glih danes naletel spet na en članek transgender ljudje v športu. Aha. In sem bral članek v bistvu enem Američano, plavalca, ki je dal pol spremeniti spol v žensko in zdaj pač tekmuje v, kak bi rekel, v moškem telesu z moškimi predispozicijami proti ženskam. Ne. In so bile ful velike pač itak debate, internet se je vžgal, kak lahko. Aha. Ne. Ja, ja. Kak se tebi to zdi? Ja, fair, ne fair. To ni nova zgodba, ne, to se je po moje, mislim, ta prvi tisk, ki je bilo ful odmevno, se je, ne vem, če se spomniš, Kaster se menja, primer atletinje. Ja, ja. Ona je bila v bistvu, ki je mogla v bistvu dokazovati na sodišču potem, ne, zravnjo teh moških oziroma ženskih spolnih hormonov, pa to, ne. In, ne vem, jaz ne vem, koliko je to zdaj množično, ne, zdaj če je to par osamljenih primerov, ne vem, verjetno vsaj ga posebej rešujejo, ravno s tem dokazovanjem fizioloških vrednosti, ne, jaz ne vem. Je pa res, da pri plavanje je res, ne, zdaj, če je tip bil visok
2 metra, ne, ali pa 190, ne, pa z nogo. Mislim, da je 188, ne, koliko pa sem noga, zastavil. Ne, ja. 44 ne, je razlika proti ženski. Ženski, 37, 38 nogi. Tudi ima ženski nivo hormonov. Ne. Ja, ja. In tak, ja. Predispozicije so... Tak, kar da. Ja, pol po drugi strani, pa si misliš, kam, zdaj, kam to vodi, dobro se odobravanje, pa sprejemanje vsega, ampak vseeno morajo biti neka pa pravila. Ja, sam mislim, da to je še najmanjši problem. Sej pomisel samo na doping ali pa... Ja, ja mislim, itak. To se mi zdi velik bolj pereč problem. Ja. Večni problem športa, ne. Ker pač jaz sem, ne vem... Si ima kdaj težave? Ne, jaz sem pač striktno proti od nekdaj, ne, pač težave sem imel s tem, pač, da sem mogoče ali pa, da sem se zelo verjetno boril proti športnikom, ki so zelo rabljali doping, ne, ker skljupil sem moj biatlon v tej skupini športov, ki je pač... ker je uporaba tega mogoče malo večja kot v kakšni drugi športih. Ja? Ja, mislim, pač kolesarstvo tek na smučih atletik. Ja, pa, ja. To so pač športi, ki je ne, malo več tega prisotnega. Ne. V športu, ne vem. No, se zadnji primer je bil Armstrong, ne? Odmevnejših. Ja, dober. Po toliko letih, ne? Pa... So bili pa še tudi kakšni no, hujši sep. To z Rusijo je v bistvu... Ikarus, ja, mislim, ja. Da bil dokumentarec, sej celo. Pa, ja, mislim, sej stalno, pa še manjši so, ker spoh ne vemo za njih te afere, ampak tako, no, to se mi zdi bolj, ne, spoh zdaj se mi zdi v času korone, ki je bila, da se spoh ni govorilo o dopingu, pač testirani smo bili fucking vsak drug dan na ta koronavirus, ja. Zdi se mi pa, da na doping pa, da živega Boga niso testirali. Ja. Tako, pa če res sem rekel, če bi delali toliko testov na doping, bi mogoče bil šport veliko bolj čist. Ne. Ja, ja, ja. Kaka pa? Vsak drug dan v napalčko ustih med tem, ki da losa si dolival, kar so hota. Ne. Ja, ja. Pa menjavali vzorce. Ja, točno to. Ja. Ampak ja, to je še ena temna strana športa, ampak tudi upam, da... Ne vem. Da se bo kdaj mogoče... Spremenilo boljše. Ja, ful, zdaj same črno gledam, mislim, ampak ne, no, vse sem rekel, jaz sem vseeno optimist. To sem ne mislil prej vprašati, ko si omenjal pač olimpijske, kjere so ti, kak bi rekel, najbolj, kjere so ti dale največ treme ali pa izmed vseh tekmovanj, ki si jih doživel, je bil kjeri trenutek, ko si bil mogoče res živčen ali pa tisti res ono da si bil na hajpan, zdaj sem pa redi, da je bil ono najboljši občutek pred ali pa po tekmi. Sam olimpijski igra, kaj? Vse, na splošno, vse, če pri, vse skup gledaš, jakeri, ki bi ga postavil. Da vem, se pa, recimo tiste olimpijske igre v Kanadi, Vancouver 2010, ne, takrat pač so se ful ori rezultati zgodili, ampak pač res ni bilo nič pričakovanega, vse je bilo tako, v bistvu smo bili res underdogi, pa smo pol vse zgodili, no in takrat naprej so se pa pol neka pričakovanja začela pojavljati, ne, in pol, ko si bil ti prštiman, ne, neki se prepravil, pa si čutil, da si v formi, pol si valjda tudi nekaj pričakoval, ne, ja, ja. Ampak... ne vem, da bi zdaj tako izpostavil eno ali pa kakšno tekmo, ne vem, recimo te olimpijske igre v Koreji 2018, takrat sem se res, takrat sem ful uložil, sem rekel, te bi pa res lahko bile, tudi prizorišče je bil super, vse je bilo tako nekako, sem slutil, da bi bilo lahko tudi polet sem šel v Bolgarijo za tretjine, res te višinske priprave, ja, več ja, višinskih, ja. Tako, ful sem uložil, pa se pol nekako ni čist išlo, ne, recimo Jakov, ako on je takrat on let ful trenil, on je bil od doma 250 dni, ne, pa je imel tudi že ta malo, mislim, družinovo to. In se mu je nekako tako vrstal, ampak tako pol, ko pomisliš nekaj, daš nekaj na tehtnice, v športu je tako, ne, tako, da bi vlagal nekam v kriptovalute, ne, ne, res. Ja, in ja. Pol lahko pač dobi, ali pa nekam, lahko dobiš, lahko pa spušiš, ne, ja. Po domanče povedan. Ja.
In, in tako je, ne, ampak jaz nisem mogoče to koložil, kakor je on, ne, ampak njemu si šel, ampak pa sem ga jaz večkrat vprašal, kaj pa, če ne bi te medalje osvojil, ne, kaj on je takrat osvojil srebrno medaljo. In rekel, pač ja, ne, jam, ne vem. Tako da vedno je to, no, in jaz sem tudi takrat vložil in sem se čutil, sicer sem bil 15, ker ni slabo, ne, 15 in olimpijski je spoh glede na to, ker nas je nas 100 na štarto, ne, ja. Nas ni tako 40 ja, ja. Ne, skakalcev ali pa nekaj, ne, in je, pač je dosežen, ampak ni pa tis še zmeram, no, takrat sem čutil tis, da je tako, no, pa še kakšne posamična svetovna prvenstva, no, je kar to vrlo občutek, ker veš, da si tako v formi, ne, pa pol, ampak nikoli pa nisem tega znal maksimalno izkoristiti, da bi res še kakšno bolj vidno vrstiti, ampak nič za to. Kaj pa se dogaja, oziroma kaj se je dogajalo v tvoji glavi med samo tekmo, o čem si razmišljal, ne vem, si bil fokusiran, si ne vem... Med kjero tekmo misliš? Na splošno. Ja, na splošno. Ja, kak je bil tvoj mindset? Ja, kar zanimivo je to, no, tako, v bistvu zadeva je zelo kompleksna. Jaz sem tudi vmes s športnim psihologom sodeloval ravno zaradi tega, ker sem izdelal, da sem je ful težav na tem področju. Ker to je pač tle spet ful odvisen od narave športnika. Nekdo pač lahko hrana res uno prazno glavno, če ne razmišlja, pač samo gre. Jaz pa se mi zdi, da malo bolj mi tele sinapse malo divjave in se dogaja res vašta in lahko razmišljam, smo čist preveč včasih, no, ampak se pa sem se naučil z leti malo nadzorovati te misli pa to, no, tako da sem res poskušal biti v tistem ujetu trenutku in biti ta tunelski pač vid in samo to, ne. Tako da pač cilj je vedno to, ne, da ne razmišljaš. Nič drugo okoli, samo... Pač mogoče res razmišljaš samo, kje boš, kjero linijo boš šel, kako boš to, da si pozoril na dihanje, na take nase, ne, na, ja. To, na te držlaje notrene. In to je pol v bistvu že velik naren, če ti to uspe, ne. Pol pa ja, se tako, ker sem rekel, tekma je lahko 20, oziroma eno uro tudi dolga, ne, in takrat je pa pol še več možnosti, da se pojavljajo razno razne misli, ne. Ene so bolj pozitivne, ne pa boljš, da jih ne bi bilo, ne, tako da takrat se ti lahko ful je zanimivo, res tako, ker, no, se to je mogoče jaz ful gledam šport, ne, spremljam tako različne, no. Ja. In recimo gledam GP, ne, MotoGP recimo, ne, dirka je tudi kar nekaj dolga, ne. Ja, ja. In pač desetinka nepozornosti, pač je drgač na tleh, ne. Vala. In pri nas je pa isto, ne, res sam ali pri strelanju govorim, ne, ja, kaj ti ja. Prideš. Ker pri nas strelanje traja, takrat je res on fokus, je recimo pol minute ali pa 20 sekund od pol minute. Ampak ne. Ti imaš biti. Strel. In takrat lahko sam malo tako zastojiš, ena misel, ko ti pride neka brezvezna, negativna, fuck, a bom zdaj nek dvom, kako ja, ja. Konc, ne, in metek zgoščen in si lahko pač na mest prvi si 30, ker ja. Je pač taka zgoščena konkurenca. Ja. Ali pa presmučenje, no, ja, sej, ja. Vraca, ne. Ja. Ista zgodba, ne. Stotinka pa sekunde, ja. Mislim, res un delček in če ti pa uspe pač takrat ohraniti, pa to pač zmaga, ne, si pa... Je pa to narejen pač ta izziv. Lahko rečeš, da si bil načeloma najbolj živčen pred streljanjem? Ali? A ja, tako, misliš znotraj tekme? Ja. Ja, pač to so te neki pol pa dvomi pa tako, ne, pa ti sploh, če ti ne gre že tako, že prejšnje tekme pa spet, a se neki dvomi se pojavljajo polno, ampak ja, je, si po svoje pa to čarne, pa spet pol poskušaš naslednjo tekmo, pa si rečeš, fak, zdaj pa bomo, ne, tako. Res, izziv za izzivom, pa kompleksna zadeva, še boljš kot pri kakšen drugem športu, no. Ja. Ker se ti mora res vse poklopati, ne, od materijala, konc koncov tudi, ne. Tudi, ful razlika. Edin, ker mene zadnje leta tudi formoti je, tudi odvisnost od materijala, od priprave smočine. Nisi odvisen samo od sebe, ne. Ja, ja. Zato so mi pol po drugi strani všeč športi, ki si samo ti in pač štoparca ali pa novin tenis, ki imaš pač lopar imajo, v loparju ni razlike ali pa ja. Prvih, ne. Pač ten se vidi, ko je jači, ne. Ja. Pri nas pa dejansko včasih tudi ni tako, ne. Lahko je nekdo boljši, pa bo imel slabši material, pa bo na konc slabši rezultat dosegel, ne. Ja, ja.
In tukaj bojo razlike tudi vedno večje. Ne? To je pa pač tehnološki izziv, ki prinaša svoje sebojne tehnološki napredek, ki gre. Ne? Ne vem, določene reprezentance ekipe vlagajo milijonska sredstva, recimo na Režani, vložijo milijone evrov v pripravo smoči v serviserje. Ne? Se, to so pač ozadje, ki mrzdo jih ne pozna. Ne? Ja, ampak dobro, oni ampak so itak v vrhu. Ampak vidi se pač lega tega našega, koliko je počasnejši od Norežana. Ja, valjda je počasnejši, če ima one smučke počasnejše. Ne? Ja. Pa je to lahko ful majhen procent. Ampak v oni eni uri tekma. Ja, lahko ima za 2% slabše, pa je to v eni uri pač ena minuta, pa pol. Ne? Ja, ja. To pa pomeni 30 mest. Ne? Ja. In valjda, če oni vložijo milijon, mi pa 100 tisoč, ne? Neka razlika se mora nekaj pokazati. Valjda, itak. Se mislim, da tudi Norvežan je bil en, ko je imel največ. Bjørndalen, Ola Einar Bjørndalen, ja, on je tako zvan. Hannibal, ali kaj že? Ne, The samo King. Nek kralj biatlona, ja. Ja. Ja, on je kar taka legenda, ja. Pa seh je še pa Martin Fourcade je bil, ne, pol za njim. Mislim, da Francoz tudi nekaj takih znanih, ja, imen. Si imel ti koga kot vzornika od Majske malih nokal? Majske sem bil čist smulc, takrat, ko sem začel, sem imel bolj v tekmu na smučeh, Bjorn Deli je bil ta Norežan, ki je bil tudi ful znamenit. Pa Vladimir Smirno, ne Kazahstan. To govorim čist, ko sem začel se spomeni, sem imel še neke poster, sem imel. Majske. Pa itek si odrasteš, pa pol imaš tako, ne. Ja. Ja, tako da... To, no, to je tudi še nek, ki... Kaj sem pa rekel, evo, tudi to gre, pa zdaj, ne vem, pri nas, ki so te maže, ne, za te kaške smoči, sobujejo florid, flor, aha, ne, ja. In to, zdaj to so zdaj prepovedali in zdaj bojo razvijali nove maže, kjer pač so ugotovili, da je kar strupen in tako. In bojo nove maže razvijali in malo unika bojo razvijali, pa bojo vlagali, bojo, pač imeli, bojo spet v določenju prednosti. Hitrejša, ja, ja. Ja, tako da... Zanimivo, viš, naj bi si mislil, da je taka velika razlika, ja, ampak ja, tako si rekel, 2%, pa na en uro dolgo tekmo itak nanese, valjda. Zdaj, ko si, kak bi rekel, upokojen profesionalni športnik, razmišljaš o kakih ambicijah, že imaš kakve druge načrte, kaj boš, ne vem, v roku enega leta, v roku petih let, Če se čisto iskren, v bistvu ne, to je po moje najbolj pogosto vprašanje, kar sem zaključil, slišal, a ne, definitivno, vse je logično, a ne, kaj pa zdaj, a ne. Pa v bistvu je zdaj šele en mesec zmenil, ne, od tega, oziroma dva, no, kakorkoli. In sem, v bistvu, moj odgovor zmeraj enak, da, pa ne vem, upam, da ga bom ločil, da ponavljal, ne, da zaenkrat hočem, nimam, nekih planov, rad bi zdaj malo zadihil z distanco, se skupaj pogledal, premlel čas po svetu družini, še nekim projektom, ki jih imam za dokončati, ker nekih ponudb za delo, whatever, imam kar neki opcije so odprte, ampak... Lahko poveš kaj več, ali? Ma ne, se ni nič tazga, ampak trenutno pač sem rekel, ne želim sprejeti nič, ne, zaradi tega, ker pač da si malo zavam, da res pa potem drug let bom pa mogel, pa nisem mogel, bi bilo pa fajn, da bi nekaj konkretno. Mogoče edino, ker je zdaj malo zrako, je to, da bi se preizkusil v vlogi strokovnega sokomentatora na RTV, ne, in ker ta Tomas Globočnik je bil do zdaj, je zdaj na mesto vodje panoge biatlona, tako da on to ne bo več upravljal in sem rekel, to je ena redki stvari, ki sem rekel, to bi pa zdaj res tako je šel probati. Vem, da ni enostavno delo, ne, ampak sem rekel, to bi probal, pa pol, če bi mi šlo, ok, če pa ne, pa pač rečemo fakt, on ni za me. Ne. Yeah. Pa še to je tako, ne, sej to ni full-time job, to je pač priložnost. Yeah. Pa recimo, da zazraven za prvo silo zdaj pol pa naprej, no, da imam neko izhodišče. Nice. Ne, ker je res... Ful, kako bi rekel, sliši se enostavno delo biti komentator, nečesa, ampak po drugi strani... Ne, itak, delač od tega, ne, jaz se zavedam, da je pač to ni enostavno, ne, sploh, če pač prenos traja 2 uri ali kakorkoli, ne.
Ampak jo, le si tole v bistvu že nekaj predvajati, slušalkami. Tako, vadima. Super, ja. Ja, ne, bo zanimivo. Mislim, ne, da bo, ne skrbi me, no, za prihodnost, bolj je to, no, koliko si bom jaz spoh želo, ker res, zdaj pač končujem, ne vem, a si mi so še kaj vprašal, da ne, en projekt imam že zdaj dve let, no, od ja. Eno stara kmečka hiša v Beli krajini in jo obnavljam, no. Ful me veseli to, v bistvu, ohranjene neke stavne dediščine ali karkoli. Kje v Beli krajini? Zraven Kolpe pri podzemlju, Vas Krsinec, no, okay. In ena stara kmečka belokranska hiša, ki je meni grede tudi spomeniško zaščitena in sem to pač nekaj malega investiral, takrat sem kupil to na neto samarjo in v bistvu zdaj to rihtam, no, že takoj po koroni, ko se korona začela, takrat sem imel plec, kamor sem lahko pobegnil tega, ker pač nisem mogel takrat tvoriti, kva se dogaja in nisem hotel tega poslušati, yeah. Še sam tja in sem začel rihtati zdaj v bistvu dve leti, zdaj bo tretje leto, mislim, da, ker sem to začel, ki nadaljuje, no, in upam, da mi zdaj v tem letu to tudi uspe, nice. Zato bi rad ta čas tudi izkoristil, ne. Nice. Tako da, ja, to je tako zanimivo, res tako kot hobi, pa tako, na koncu koncov je pa tudi, ko bo projekt zaključen, bo pa mogoče tudi lahko kaj od tega, ker nameravam to mogoče tudi nekoč oddajati kot počitniško hišo, no. Nice. Tako da, ja. Dobro. Jaz pa imam v Semiču, imam vikend. A, no, vidiš. Tak da. Super, ja. Ma se videla na pivo. Ja, pa greš kaj, ja. Ja, itak. Vesit pa ja. Sadeže obirati v tega stvari. Še prav, iz Maribora ni tako blizu. Ja, ni, ne, ni. Prej smo imeli vinograd, še preveč. Tirš na Ljubljano, ali? Ne, Zidanj most. Aha. Pa dam dol. Pa lepše. Ja, no, v glavnem, jaz sem mislim, lane, kdaj sem si prav štev, koliko dni sem kar nekaj preživel. No. Ampak mi je ful ratalo vse, usklevati in treninge in vse. Se mi zdi, da zdaj, ko sem nehal, da mi je teži, da mi zmanjka, ne vem, za šport, ne vem, ko sem, pa sem manj dol, ne, recimo, ja, pa ja. Tako zanimivo, ne, ta penzionistični sindrom, ki jaz rekel, da je ja. Nikol loš. Nikol cajta. Ja. Ampak ne, je pa dober, pa pač probam čim več sam z roka naredi, mi je ful lor z rokam delati, mislim, ustvarjati nekaj, nice. Ko vidiš že nekaj. Pa vidiš, da nastaja ja. Pa. Tako da, pa učiš se nekaj zrava, ne, itak. Pač malo gledaš majstre, malo pol probaš sam, kaj itak. Zajebaš, pa greš naprej. Pa se mi zdi, v celem tem procesu se največ, dobro, itak ustvariš, narediš, ampak se največ o sebi naučiš, spoznaš sebe skozi, ja. Ne vem, delo, ej, način. Tam pač misliš na isto, pač jaz zdaj delam tako, ne vem, za 2-3 dni grem dol, delam se z majster, zmenam, pa pol grem dan, pa sem s familijo, pa to. Dobro. In to bi pač ratuči izkoristeno, zato ne bi zdaj takoj nek job šel takoj, pa pol spet. Tako da... Mreš si zdaj čas za sebe. Bomo videli. Nice. Da zaključimo, po tvojem mnenju, s tvojimi besedami, kaj bi ti rekel, da je najbolj pomembno v življenju za tebe, ali pa kaki mogoče na svet bi dal mladim, če bi videl tvojo različico enega pri, ne vem, 10 letih, kaki na svet bi mu dal mogoče. Pri 10? Ja, ali pa 15, ali pa... Pri 10 je težko enmo še tako, ne, razložiti se bom zdaj videl, ko bo ta malo rastlo, ne, ampak ja. Pač čim manj sekiranja, ne vem, a pa obremenjovanja z nekimi brezveznimi stvarmi, ne vem, čim manj gledati, kva drugi v teb mislijo o tem smislu, ne, da je pač bod to, kar si, deli to, kar te veseli in pač veselico vsazga dneva, ne, pač neki biti, ne vem, kako bi rekel, ne pusti, da te situacije nekam, kar neki silijo vlečejo, ne, ampak tako nekako, no. Uživati res vsak trenutek v življenju, da se res te modrosti hudi. Ne, ne vem. Jaz slo zase rečem, mislim, jaz zase vem, pač koliko rabim, kaj rabim in res čist preprosto. Tako bom rekel, no, da v bistvu jaz sem spoznal, da človek ne rab velik, da je lahko srečen pa zadovoljeno. In
ne vem, kako bi to še drugače povzel, no. Simple. Se zdaj sem že, da sem kar nekaj povedal. Ja, nice, nice. Najlepša ti hvala, da si za čas. Ja, lej. Upam, da ste slišali par modrih. Ja, se jih imaš, jaz sem zdaj pač že pozna ura. Ja, pa ne smemo vsega razkriti. Ja. Tako da to je to za danes. Spremljajte ga v živo, če bo takio okoli krasinca. Ga bom mogoče se slišimo, komentiral, ja, ga bo te poslušali. Drugače pa to je to. Klemen, še enkrat najlepša hvala. Peace, za čas. Love, evo. Se vidimo. To je to.